Drage gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav. Tokratni intervju na RTV Slovenija, ki ga je Jože Možina vodil z Urško Bačovnik Janša, je tudi eden prvih daljših intervjujev s premijejevo ženo za medije. Med pogovorom sta se dotaknila njenega otroštva, odločitve o študiju novinarstva in medicine ter njenega veselja do zdravniškega poklica. Urška je spregovorila tudi o temnih časih za njeno družino in razkrila, kaj ji je dalo moč za lažje preživetje. Hkrati je poudarila, da mediji ne poznajo njenega moža, kot ga pozna ona. V pogovoru se je dotaknila tudi širše problematike v zdravstvu. Dne, ko je prisegla vlada, se zelo dobro spominja, kajti reševali so fanta z infarktom iz Šmarja pri Jelšah, ko je v tem kraju že prišlo do izbruha okužb. Kot pravi Urška Bačovnik Janša, so bili na oddelku vsi zelo previdni, medtem ko so čakali izvide o okužbi. K sreči pacient ni bil okužen, a je poudarila, da takrat niso imeli na voljo nobene zaščitne opreme. Veleposlaništvo ZDA je Ministrstvu za zdravje in Upravi za zaščito in reševanje predalo donacijo zaščitnih sredstev za primer novičnega razmaha COVID-19 oziroma podobnih bolezni. Tokratna donacija obsega aparat za dezinfekcijo bolnišničnih prostorov s pomočjo ultraviolične svetlobe v C-spektru slovenskega proizvajalca ter zaščitne obleke, škornje in rokavice. Z donacijo za povečanje zmogljivosti na področju kriznega upravljanja in zmožnosti odzivanja na izredne razmere ZDA simbolično potrjujejo dolgoletno partnerstvo med državama ter izkazujejo solidarnost pri prizadevanjih za zaščito prebivalcev Slovenije in širše regije pred COVID-19. Ta današnja donacija, za katero smo na Ministrstvu za zdravje zares hvaležni, bo pomagala pri tem, na kar nas je COVID opozoril. Virusi, bakterije, tudi bolnišnične okužbe, v Sloveniji jih imamo 18 tisoč letno, predstavljajo velik problem. Donacija, kot je ta, ki omogoča brezstično čiščenje in dezinfekcijo, je zato iz tega vidika zelo pomembna. Tako da mislim, da je bila izbira odlična, poleg zaščitne opreme. Kot predstavnik zdravstva vam zagotavljam, da bomo to opremo uporabili za tisto, kar je danes najpomembnejše, se pravi za kakovostno, varno in pa primerno oskrbo pacijentov, okuženimi z koronavirusom, in pa seveda na ta način zaščitili tudi naše zaposlene, ki so srce kliničnega centra in naše upanje v najtežjih dneh. Posebej nas veseli, da je ambasada pri izbiri podjetij za donacijo sredstev na razpisih prednostno izbrala slovenska podjetja. Z delom donacije in sicer nekaj več kot 100 kompleti zaščitnih oblek pa bomo opremili pripadnike civilne zaščite Republike Slovenije. It is critical that we work together not only to prevent the spread of this virus and its dire consequences, but also to revitalize our economies in the wake of this pandemic. Dijaki, ki bodo v šolskem letu 2020-2021 obiskovali prvi letnik srednjega poklicnega izobraževanja, lahko od danes do 25. septembra oddajo vlogo za pridobitev štipendije za deficitarne poklice. Podeljenih bo 1000 štipendij po dobrih 100 evrov mesečno v celotnem obdobju izobraževanja. Naboru poklicev so dodali še enega oziroma tri na dvojezičnem območju. Prejemanje štipendije za deficitarne poklice ne vpliva na višino otroškega dodatka, prav tako ne na višino plačila dohodnine. Dijak lahko istočasno prejema državno ali Zoisovo štipendijo, štipendija pa ni združljiva s kadrovsko štipendijo. V nedeljo so opravili 212 testiranj za okužbo z novim koronavirusom, pri čemer so potrdili en primer okužbe, je objavila vlada na Twitterju. Umrl ni noben bolnik s COVID-19, so pa na novo sprejeli v bolnišnično obravnavo enega bolnika z novo koronavirusno boleznijo. En se tudi zdravi na oddelku za intenzivno terapijo. Minuli teden so v Sloveniji odkrili skupaj 11 novih primerov okužb z novim koronavirusom, potem ko je že teden predtem število okužb začelo rahlo naraščati v primerjavi z minulim obdobjem. Za COVID-19 v minulih dveh tednih ni umrl nihče, so pa v nedeljo po skoraj dveh tednih spet sprejeli bolnika na intenzivni oddelek.
Vsi podzakonski akti za začetek izvajanja novele zakona o cestnem prometu, ki s 1. julijem prinaša brezplačen medkrajevni javni prevoz za upokojence, bodo pravočasno pripravljeni, je danes v državnem zboru dejal premier Janez Janša. Stroški nabave vozovnice, ki bodo omogočili brezplačni prevoz, pa bodo po njegovih besedah minimalni. Državni zbor je lani podprl novelo zakona o prevozih v cestnem prometu, ki med drugim s 1. julijem 2020 uvaja brezplačen medkrajevni javni potniški prevoz za upokojence, starejše od 65 let, registrirane športnike, dijake in študente ter študente invalide. Nad Balkanom je plitvo območje nizkega zračnega tlaka, nad srednjim Jadranom pa višinsko jedro hladnega zraka. Od severovzhoda priteka nad naše kraje vlažen zrak. Danes in jutri bo pretežno oblačno z občasnimi padavinami, ki bodo danes pogostejše. Danes bo oblačno občasno podeževalo, več dežja bo v vzhodni Sloveniji. Ponekod bo pihal veter severnih smeri. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 19, na Primorskem in v jugovzhodnih krajih do 22 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno oblačno, občasno bodo še manjše krajevne padavine. Ponekod bo pihal veter severnih smeri. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 16, ob morju okoli 18, najvišje dnevne od 17 do 21, na Primorskem do 23 stopinj Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke, dragi gledalci. Vidimo se spet ob 17. uri. Do takrat lep pozdrav.